zaslišan je si, ne? Šesta stran, ja. Uklepaju, da za divo obravnava PP Medvode, zaklepaj, kot tudi medicinske dokumentacije, da je bila pripeljana ob spremstvu policije, izhaja, da je šlo za pravo policijsko posredovanje. Tudi sicer zaslišanja zadržane, kot to ugotavlja tudi izvedenec, izhaja na našalnost do sina, uklepaju, ki jo sama sicer upravičuje z njegovim domnevnim agresivnim ravnanjem po prejemu cepiva in kraju premoženja, zaklepaj, kot tudi do drugih domačih, pa tudi medicinskih sester, ker so bili cepljeni oziroma so povezani z zdravstvom. Glede na navedeno ter glede na ugotovitve izvedenca, da zadržana prave objektivnosti svoje blodnjavi, konstrukt ni pokazala, zato se je bati, da bo ob neurejeni medikamentozni terapiji s podobnimi dejanji še nadaljevala. Sodišče zaključuje, da zadržana zaradi duševne motnje huje ogroža zdravje in življenje drugih, na kar kaže ugotovljena heteroagresivna ravnanja pred in po sprejemu. In zadržanje je nadaljne prepričljivo izpovedal tudi o težnji zadržanje neposredno pred sprejemom v bolnišnico, zaklepaj, da skoči z balkona v oklepaju. Te izpovedi je sodišče sledilo, čeprav je zadržana izpovedala, da je hotel sin vreči z balkona, saj je na vse zadnje sin poklical policijo, zaklepaj. Ter o njenem prenehanju jemanju zdravil slednje je sicer iz drugačnih razlogov potrdila tudi zadržana sama. Glede na navedeno sodišče, upoštevaje pri tem tudi izvedensko mnenje, zaključuje, da zadržana zaradi svoje motnje, v kateri posledica je tudi neobjektivnost, nekritičnost do svojega stanja, kot tudi jemanje zdravil, huje ogroža tudi svoje zdravje in življenje, vklepaju grožna s samomorom. 18. točka. Sodišče na podlagi navedenega posebej pa izvedenska mnenja zaključuje, da je za odvrnitev vzroka neugrožena nujno še naprej zdravljeni na oddelku pod posebnim nadzorom, tudi proti vodi zadržane, da se uredi medikamentozno terapijo in da toliko prime, da bo toliko korigirala preiskovalno mišljenje, da se ne bo več ogrožala in da bo zmogla nadaljevati s terapijo na standardnem oddelku ali pa ambulantno. O možnosti drugih načinov zdravljenja. 19. točka. Po presoji sodišča, ki sledi ugotovitvam izvedenca, druge milejše oblike pomoči za odvračanje vzrokov in ogrožanja pri osebi ne pridejo v poštev, saj prave objektivnosti v svoji blodnjavi, konstrukt, kot je bilo že pojasnjeno, zadržana med pregledom in zaslišanjem ni pokazala, zato je, kot zaključuje izvedenec, treba urediti medikamentozno terapijo, da bo ta toliko korigirala mišljenje zadržane, da bo zmogla nadaljevati s terapijo, ob milejši oblik pomoči. O trajanju zdravljenja. Po presoji sodišča potrebuje oseba za zdravljenje oddelek pod posebnim nadzorom v trajanju 2 tednov. Po strokovni oceni izvedenca, ki jo sprejema tudi sodišče, je to čas, ki je potreben, da bi dobljena antipsihotična terapija že toliko korigirala preiskovalno mišljenje, da bo zmogla nadaljevati s terapijo na standardnem oddelku ali pa ambulantno. To je zdaj šesta stran končana. Dobro, v redu, ne rabiš naprej, te dve strani sta manjkale. Zdaj bi te pa jaz nekaj vprašal, a ti dovoljaš, da se ta dva posnetka objavi na spletu? Ja, dovolim. Dovoliš? Ja. Samo jaz imam še nekaj zanimivega, kar sem napisala, pa ne vem, kako bi ti dostavila. Kako bi lahko to tisto mojo pripoved, ki je zelo zanimiva. Bom videla. Čakaj malo, mečkam počakaj, zato da bom več posnetkov naredil.